da bodo ti izvidi že v petek. Včeraj sem preveril na Vursu, Vurs jih včeraj še tudi ni imel, vem, da urgirajo pri profesor Batiču in da je bilo rečeno, da jih bomo dobili čim prej. Aha, se Poljčak, sprav razumem, Zavod za zdravstveno varstvo Maribor je pa tisti, ki je tukaj gledal sicer krmo, pa je rekel, da vse ok. Tako, okay. Se pravi, zdaj, če prav razumem, ali je opcija A, da so polni zastrupljeni, ali pa da se tvori zadeva endogeno, ne? Pa smo tu ostali, verjetno, najverjetneje. Točno to. Mi smo, bom rekel, prišli do te točke, da vemo, ne, in to so nam jasno povedali, imam tudi pred sabo tekst preiskava krme se naj same, ki govori, bomo kar prebral, da ne bo kakršenkoli napačnih tolmačenj. Pregledani so bili vzorci sena, slame in osa, s katerimi se krmijo konji. V teh vzorcih ni bila ugotovljena prisotnost spojin s toksičnim učinkovanjem, prav tako ne prisotnost antropogenih toksičnih spojin, tudi ne spojin rastlinskih alkaloidov. To je rezultat, katerega je 28.6. posredoval Zavod za zdravstveno varstvo Maribor.